žive v mogočnem kraljestvu, deželi Lenivi, še mogočnejši kralj Lenivi prvi. Tistega dne se je odpravljal na prvi obisk v daljno deželo svojemu sosedu, velevažnemu Fičferiču Tretjemu. Kralj in kraljica živijo za 7 morji in 7 gorami, in kjer je najbližji sosed oddaljen prav toliko, je bila pod kraljem dolga pot prek 14 morij. Zato ni čudno, da je bilo na obrazu Lenivija prvega opaziti vidno vznemirjanje. Na pare preštej se! Prvi. Hej, kako samo? Prvi. Kje pa so drugi? Drugi so v drugi vrsti, presvetli kralj. V dve vrsti na desno. Smo že razvrščeni, veličanstvo. Kako? Kdo vas je razvrstil? Maršal Zarotnik. Opa, tako dalek smo že. Pa veste, da vas sme samo cesar razvrstiti v dve vrsti na desno. Vemo. In? Maršal je rekel, da ste mu vi rekli, naj pohitimo, da pa ladja ne bi ušla. Teci, kako more kralju iti ladja? Kje je Zarotnik? Na ladji. Kaj pa tam dela? Pri priči mi pošli te ladje sem. Ne bom menda peš hodil celih 6 metrov. Kje ste že videli, da cesar hodi peš? Ej, vitam, dajte ladjo v rikvjat. Na mestu odmor. Smo že na mestu odmor. Vaše veličanstvo. Da bi ga koklja. Vse komandje mi je porabil. Mirno. No, zdaj pa na mestu odmor. Pa si vas le. Ko boste pluli po 13. morju, počakaj na prvo močnejšo burjo. Takrat pa s temle očetnikom izvleci zamašek na dnu ladje. Voda bo vdrla v ladjo, jo napolnila in potopila. Kralj Lenivi prvi bo končal na morskem dnu. In potem bom jaz kralj. Kralj Zarotnik 77. Živja kralj! Potrpi še malo. Če boš zadevo izpeljal tako, da nesreče nihče ne preživi, te bom postavil za maršala dvora. Maršal dvora Podrepnik prvi. Hvala vam veličanstvo. Samo, če nihče ne bo preživel, pomeni, da bom utonil tudi jaz. Samo rešilnik čoln številka 3 uporaben. Vsi ostali so navrtani. Na, vzemi tole. Nič ne skrbite. Potopil bom kralja z družino, ladjo z vsem inventarjem. Jaz kralj Zarotnik. Dolgo že čakam na ta trenutek. Hej, maršal! Kaj pa ti tu na ladji? Jaz pregledujem, če je vse v redu, da se vam ne bi me potjo kaj zgodilo. Je to res Podrepnik? Naj se vam ladja potopi, če ladja. Nikar se tako ne zakljuje. Naj potone. Je že v redu. Ampak zanima me, kaj sta prele šušljala? Mi dva šušljala. Ko sežem, da še nikoli v življenju nisem šušljal. Naj Je že v redu. Kaj pa imaš v tem zavitku? Katere? V tejle roki. Kateri roki? V tejle. Oh to, jaz sem mu dal seboj ročni lekanu, če bi se vam na poti kaj zgodilo. Sami aspirini, piramidoni, kamilice, blažji žegn, žganje. Žganje, je to res? Daj ga vidim. Lahko pogledate. Naj me pojedo ribe, naj me pogotne morje, če mi kralj ne verjame. Saj ne bom pogledal, šalil sem se. Pa res si dober maršal. Hvala vam veličanstvo. Vidim, da si moj najzvestejši podložnik. V moji odsotnosti me boš ti nadomeščal. Hvala vam veličanstvo. Zvesto vam bom služil. Kaj pa mečkaš, spregovori že ljudstvu? Očka, princ me čaka. Sej, čisto sem pozabil. Ljudstvo. Tišina! Kralj govori kralj. Če ne pridem jaz, ja. Dragi moji podjamljeniki. Podložniki. Kako dolgo te bom še učila? Res je. Torej, dragi moji podložniki, vaš kralj odhaja. Kralj in kraljica
Menda kraljica in kralj, dame imajo prednost, Teslo. Veste, torej kraljica in kralj odhajata. Odhajata? No, kaj ne bo nihče jokal? Bilo bi pametneje, da malo zajokate. Dovolj. Odhajam na prvi uradni obisk zasebne narave. In da ne boste me začeli ovirati, brško vam pokažem hrbet. Ne bomo! Preidi k stvari. Sej. Izkoriščam to priložnost, da vam sporočim veselo novico. Namreč, jaz in kraljica mati... Narobe. Kraljica mati in jaz imava čast poročiti vam, da se je njena hči zaročila s princem Fičferičem III. Imela je že tudi prstan, zelo dragocen, med brati vreden 1, 2... Ne bodi važen. Da, tem pozneje. Odločili smo se torej, da bomo tam opravili vrsta cirkus. Kralj. Slovesna poroka bo torej pri njih. Zakaj bi si mi delali stroške? Neč ve kaj pohiti. Kja mora biti v kraljestvu tak red kot v škatlici, bo moje kraljevske dolžnosti med tem opravljal in mojo milost nadomeščal šal zarodnik. Kdo je rekel gorjena? Čakaj, ljubček, samo da kralj odide. Ker je treba v kraljestvu obogati samo kronano glavo, resno izroča maršalu zarodniku svojo rezervno krono. Imam namreč ve, kaj se ve, eno založiš in kaj boš potem. Kralj brez krone je kot piska brez očaja. Kakšni izrazi? Fanfare. Mir na morje, veličanstvo, in ne skrbite za kraljestvo. Srečna princesa, poljubljam roko mi nasljiva kraljica. Zate pa držim pesti. Nič ne skrbite, svetli kralj. Koliko je ura? 9:30. Čas je, da odrinemo. Noč bo 1, 2, 3 tukaj. Ljudstvo, v presvetlem imenu kraljice Matere in mojem lastnem živijo. Živijo! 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 Mir! Lenini, zeleni, vas bom ženil! Jaz nisem lenini! Podevam si na levo! Naprej, marš! Desno! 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 Sprejelo je prvo morje prekrasno ladjo, poneslo jo je na valovih k drugemu, tam so jo dvignili spočiti novi valovi in jo ponesli k tretjemu, pa četrtemu, petemu in tako po vrsti. Imeli smo čudovito potovanje do 13. morja. Tam daleč v deželi gostiteljici je razburjenje postajalo iz dneva v dan večje. Pripravljali so veličasten sprejem kralju Leniviju I. Delali so noč in dan. Prevelili so vse hiše v kraljestvu. Kraljevi podložniki so si morali umiti vrat in ušesa. Vojaki so bili v posteljah, kjer so dali uniforme v kemično čiščenje. Kraljica je z odličnim uspehom končala tečaj opravljanja, da bi svojo kolegico, kraljico Lenivijevo, čim bolje zabavala. Mladi princ, srce mu je razbijalo, kot da bi hotelo skočiti zaročenki v naročje. Zaročenka prihaja. Princesa, ki je še sploh ni videl. Kaj pa kralj Fičferič III? O njegovem skrivnem vedenju je bilo slišati daleč naokoli. Kralj je osebno drgnil s peskom svojo zlato kodo. Cifa takrat še niso poznali. Vse kraljestvo je bilo na nogah. Končno je prišel zgodovinski dan. Po voznem redu bi morala ladja biti vsak čas tu. Kakšna je ogroba na togi? Krasna, vaše veličanstvo. Nisem zadovoljen, hotel sem imeti volančke. Lepše vam prestaja gladka ogroba. Nabrane mi bolj podarja postavo. Bomo pa nabrali. Kdaj? Kralj Lenivi bo vsak čas tu, jaz pa še čisto neurejen.
Če malo počepnete, bom hitro zafrknil v vrat. Kakšni frazi zafrknil? Še izpuščaje bom dobil, da mi pred gosti nihče ne čohne nespodobne besede. Ne bomo! Zapovedal sem vse ljudsko liko in fino obnašanje. Dejte, da mi pred gosti ne bo treba zarevati. To velja tudi za člane kraljevske družine, še posebej za kraljico. Ta zine neumnost, kadar je najmanj treba. Ne zinem, ne. Zineš. Tudi slovnica imaš težave. Ni res. No, pa še kako je res. Pa povej, kdaj uporabljamo akuzativ? Pred jedjo. To je aperitiv pred jedjo, če me osramotiš. Kralj ni bi lahko na vsežanem prekliče poroko. Jaz pa hočem, da se moj sin oženi s princeso. Če jaz moral vzeti čisto navadno meščanko, ni treba, da tapi tudi moj sin. Menda imajo zamujanje. Zamudo, kraljica, zamudo. Princ, poglej, če so vojaki dovolj fini. Ali ste dovolj fini? Fini smo! Fini so, oče. No, vse to je v redu. Mora biti tako zdržali. Zakaj fini? Joj, kraljica, kaj jeste? Popcorn. Kaj ti vi smrtila človeških spremnik, ne jej popcorna? Zakaj jih ni? Goci, zaigrajte! Zabavajte me. Na levo! Dvignilo mogočne valove in se poigrala s kraljevsko ladjo, kot da je igračka. Ladja se je hrabro prebijala naprej, tudi blisk in gromi nista mogla škodovati. Toda tu se vmešala temna skrivnostna postava, ki je izpolnila zarotnikov ukaz. Izvlekla je iz luknje zamašek, morje besni, valovi so vse večji, voda vdira v ladjo. Še velik val in kraljevska ladja je potonila.
veličanstvo. Ko pa ne znam plavati. Potopiti se menda znate, to res ni težko. Joj, ne morem. Moja krona se mi potaplja, joj, original je. Samo krona ti gre po glavi. Po vodi. Raje poskrbi za spodoben prevoz. Fi pa taka organizacija. Kaj bo rekel moj princ? Imate kaj za podzok? Kaj praviš? Nekaj bi pomavžnal. Tvoj še sredi morja govoriš neumnosti. Če kraljevske milosti slučajno ne bi pomavžal morski pes, bomo v 2 urah na kopnem. Kaj? Kako? O morje, drago, mili valovi, prinesite me k ljubljenemu princu. Iš, rabi se malo zadanjuhal. Tako smo utrujen. Napočil je že drugi dan. Minilo je poldne. Naslednjo noč Fičferič od utrujenosti zaspi. Ljudje se razhajajo, trudni in žalostni. Morje ljubljeno, valovi mili, zakaj mi niste prinesli moje drage? Valovi mili. Vsi so zaspali. Tudi stražarji. Ne morem več. Lovec, pomagaj mi. Nagradil te bom, da boš bogato smrti. Je vprašanje, če bom sploh živel do smrti. Pa ne, da smo prispeli. Prispeli, vaše veličanstvo. Zdaj lahko nas pustite. Kraljica, princesa, izvolite naprej. Dame imajo prednost. Joj, kako ubogo je videti vaše veličanstvo. Kako? Kot mokra miš, povaljani, razcapani in prav nič kraljevski. Obleka ne naredi človeka. Človeka ne, kralja pa. Kaj pa zdaj to? Kje je dobrodošlica? Kje so do provente? Kje je kralj te dežele? Kje je kraljica? Kje je moj princ? Stražar, zbudi se, zbudi. Prišel je posvetli kralj Nivi prvi. Kaj? Kje je? Tule. To sem jaz, Berak. Nikano, lepo te prosim. Preveč sem zaspan, da bi se smijal. Spal je. Zbudi ga. Naj se ne igra z mano. Stražar, zbudi se, ni nam do šale. Utrujeni smo, brodolomci smo. Slišiš, kako kraljica mati šklepeče zobmi. Zebe nas. Zginite! Ne razgrajajte po noči. Naš kralj spi. Zato pa naš ne spi. Slišiš, prišel je posvetli kralj Nivi prvi. Kralj! Kje je kralj? Kaj ne vidiš? To je kraljica in to princesa. Ti si kralj, Kje pa imaš krono? Na dnu morja. Pojedla morska muca, Razume pa, da jaz Nivi prvi resnični kralj. Naj ti eno premažem, kaj žališ kralja Lenivija. Kako ne žalim samega sebe? Prvič, pravijo, da je Lenivi lep možak. No, kaj nisem res. Poglej se vendar, kakšen si. Pojs! Joj, okliči tega vašega kralja. Kozu je, ne pa kralj. Za žalitev kralja po paragrafu 13, 25 udarcev s palico. Pusti kralja, veda! Še tebi 25. Kaj ima ta dežela kralja ali ne? Vedno bolj sem prepričan, da ga ima. Joj. Izginite in da vas ne vidim več. Razume vendar, jaz sem Nivi prvi. Samo še enkrat ponovi, pa jih dobiš še 25. Nisem. Bi lahko govoril s Filetom? S Filetom, Fičferičem. In jaz kraljica. In jaz s princem. Kaj pa bi se radi z njimi pogovarjali, ja? Njegov gost sem. Kralj Leni.
Lani, Lili, Lani, joj, ljudje, na vaše veliko veselje sem prišel k vam na obisk. V imenu kraljice Matere in mojem lastnem želim vašemu kraljestvu mnogo uspeha in napredka. Zahvaljujem se za prekrasen sprejem. Straža! Poverite se, če ne pokličem policijo. Kakšen si? Kot je vzgojil tvoj kralj. Spoštovana gospodinja, ali vam smemo izkazati čast, da se spočijete okoli kraljeve družine? Sultan, puci ga! Kako se gospodinja takšen pes? Prijatelj, dragi, spremi nas na stanovanje in hrano. Jaz sem kralj, vse te bom povrnil. In kaj znaš delati? Kraljevati, vladati. Zgini, nimam časa za neumnosti. Zginite! Pritožila se vam kraljici! Ja, hej, mojster, spremi nas, pomagali ti bomo. Spremi nas, pomagali ti bomo. Kaj pa znaš? Vladati, kraljevati. No ja, že, kaj pa poklic? Si kaj izučen? Kaj bi bo to? Jaz sem kralj. Ne verjamem. Zdaj pa šalo na stran, nekaj bo treba delati. Jaz sem sam, star in reven. Če hočete ostati pri meni, bo treba prijeti za delo. Tale Kraljica. naj bo kraljica. Ona bo kuhala, Princesa. princesa spravljala. Ti, Norec, dvorni norec, osebno. ti boš delal reklamo za mojo čevljarsko delavnico. To bo kar prav, ker nihče noče delati v tej luknji. Kralj bo pa pomagal meni. Ampak jaz ne znam. Te bom že naučil.
Jaz nočem. Povišal te bom vajenca. Še nikoli nisem kuhala, zato sem prfina. Mazala bi si roke, kaj bi rekel moj princ? Nočem čevljariti. Tem, pač z Bogom. Počakaj. Ne morem več. Bom. No, stopite. Posvetni kralj! Veličanstvo! Hitro! More je vrglo na obalo razbudine lednivje veladi. Kaj, moj dragi gost je utonil. Ojoj, kraljica je pogoltnilo morje. Pogoltnilo se reče. O, kruto morje, saman sem ljubil tvoje valove. Nisi mi prineslo, mile princese. Pustite zastavo na pol droga v poslednji pozdrav izgubljenemu prijatelju. Slava mu. Žalostna vest je prispela prek 14 morij. 7 ur žalosti je sledilo 7-dnevno praznovanje. Zarodnik je novi kralj. Njegovo kraljevsko veličanstvo, kralj zarodnik prvi neizprosni. Nova glava nosi staro krono. Se spominjate, da je kralj Nivi imel 2 kroni? Eno rezervno za vsak primer. Tako je čas tekal naprej proti večnosti. Dnevi so minevali. Stari čevljar je že davno odšel na drugi svet. Njegovo delavnico pa je podedoval novi mojster. Le sem ljudje, le bliže. Kralj posebno vam bo zakopal čevlje, popravil škonje, zašil copate, nabil potvice. Pridite, prepričajte se, največji kralj med retari, največji retar med kralji. Mojster fikala princes, virtuoz pet in podplatov, bolj modro nabija podplate, kot je nekoč vodil kraljestvo. Veličanstvo na šuštarskem tronu sprejema v svojem vodnem salonu. Pridite, ljudje, pridite! Ali bi vaše veličanstvo hotelo zakopati cele čevlje in dobiti žeblje na podplate? Aha, sprejemamo navedene čevlje in dajemo kraljevsko besedo, da bodo tudi žeblje na podplate pribiti. Kraljica, sprejmi! Za sredo. Izvolite listek, spoštovana. Pridite pohodni četrt. Samo 2 groša. 2 groša? Čevljar čez cesto dela za groš? Ampak, draga moja, tole ti je popravljal kralj. Najbolj mojstarski mojster, najbolj šuštarski šuštar, jasno! Še vaše veličanstvo, saj veste, da nimate obrtnega dovoljenja. Imam norec. Nimate kralj, kot tujec ne morete imeti privatne obrti. No, kaj pa je to? To je spočevalo pokojnega mojstra. Njegovo ime sem zbrisal in napisal svoje. Glej no, odkar je veličanstvo na delu v tujini, ponareja tudi podpise. Brigaj se zase. Kraljica, večerjo! Spoštovani, sprejem je končan. Princesa, pospravi delavnico. Norec, fanfare. Njegovo kraljevsko veličanstvo kralj. Kraljica, kaj je za večerjo? Ocvirki in kisle kumarice a la royal, posvetli kralj. Spet. Hišne specialitete. Prosim, servirajte mi večerjo v rodni uti.
životu najlepših sanja. Čudovita, kot zvajke. Maršal vola. Kdo je to dekle? Življal vaš čimoj pride. Zaljubil sem se. Bože, bolje kraj. Naš prvi pogled, maršal, to je dekle mojih sanj. Se to je vrna navadna meščanka. Kaj poreče kralj? Ne, princ moj. Prepriči na zdaj na to. Pustite me. Princ! Pojdite. Zakaj se je skrigal? Pridi, neznana lepotica. Pridi, ljubezen moj. Oglasi se zaročencu hčerka. Kako v te raztrgani obleki? Ne. Povej mu, da si princesa, da si njegova zaročenka. Sej bi nekaj verjel. Smejal bi se mi, kot se smejijo mojemu očetu. Ne, umrla bi od sramu. Kaj? Navadno meščanko? Ne. Če se sem že jaz bila tako neumno ženiti, ne bo prizaneseno vsaj mojemu sinu. Iz tega leta je bilo pač pomankanje princes. A zdaj je drugače. Poslal sem slav tretje kraljestvo pod drugo princeso. Ampak otroka se ljubijo. Prvič, ne dovolim več veselja o tem. Drugič, ne reče se otroka se ljubijo, ampak otroka se ljubita. Res je, oče, rada se imava. Ja ne slišim več o tem. Oče, umrl bom, če ne dobim lepe čebljave in hčerke. Kako? Hčera tistega prislukljenega dretarja hočeš? Joj, moj sin, spravljaš me v smeh. Bom pa umrl, pustite me. Rok moj, kaj ti pride na misel? Umrl bom. Sinko. Pustite me. Pojdite stran. Kralj je obupan tolku z glavo ob zid. Na srečo bila zaščitena s krono, pa ni bilo hujših posledic. Princu se je stanje slabšalo iz dneva v dan. Ležal je v svili in žametu in žaloval. Lepega dne, ko topljeni ni bilo videti ne konca ne kraja, se je kralj Fiksferič s princem odpravil snubit čevljarjevo hčerko. Kako tukaj smrdi? Bože stvorijo. Ojoj, s takim človekom ne stopim sorodstvo. Ne, ne morem. Pa naj na otrok? Ubogi starši, kaj vse mora datovati za svoje otroke? Za Božjo voljo, kako zarušljivo. Čevljav! O, kolega! Kako? Jaz, kolega, tega ne preživim. Daj, govori. Prišel sem, da za kraljeviča, svojega sina, zasnubim tvojo hčer. Te sreče sicer ne zaslužiš, a tja se otroka ljubi, pa ne bo. Bravo! Ej, čakaj. Saj ti še odgovoril nisem? Odgovoril, pa kaj odgovoril? Ne da bi ti o tem še premišljeval. Jasno. Najprej moram videti, kakšen fant je iz kakšne družine. Najprej, kaj je on? Kako? Saj si nov, on je princ. Že, kaj pa poklic je kaj izučen? On je bodoči kralj, zna vladati. Kolega, res si točen. Neverjetno, kako so si vsi kralji podobni. Fant naj se najprej izuči, kakšne podobne obrti. Potem naj mi prinese svoj izdelek pokazati. In če mi bo všeč, se bom pogovoril s kraljico, materjo kasirko. Zdaj pa poberita šilo in kopite in odtot. Imam mi časa mlati prazne slame. Jaz delam. Kraljica, podaj mi levi podplat. Vrgo ga bomo temnico. Komendane vnočega sorodnika. Sinko, kaj bo? Toka. Ti si vaše veličanstvo navaden, da ne rečem kaj. Sreča se nam je nasmehnila tipa. Toka. Kraljica, se graj mi večer in obnašaj se spodobno. To ni kraljevska palača, to sem jaz, gospodar. Toka.
Kato. Aua! Nisem mislil po vaši glavici, ekscelenca. Po glavici žeblička. Siko. Daj, počkaj. Ali se obrok uči? Uči, le poglej, kakšen rok mi je odnasil. Moj zlati fantek, ne pokukam. Joj, kako pametnega sina imam. Kaj praviš, moj kraljici sopot, kako mi ima to pamet? Krasna pamet. Noč in dan, tok. Nekoč so odmevali po teh dvoranah samo minueti. Zdaj pa tole. Pa ta smrad, celo pijač me bo zasmradil. Pač koža strojijo salon. Kaj? Ne dovolim, da se tisti predmeščni šušta naučuje iznača plemenite kraljevske družine. Veš kaj, meni je pa ta všeč. Kdo ti je všeč? Bodoči žlahtnik šušta, zelo fin človek in kako menitno se te odreže. Povarita šilan kofeta in otoč. Ja, videla bi bila za skupaj. Povej me, bo ton prav malo Pa mal. še kako mi je, Figo ti je, ni pa konec. potapin zaradi njega. Imam celo zdravniško potrdilo. S tem se potrjuje, da tapin zaradi Montuna. Potrdilo se izdaje zaradi miru v hiši. Si dobila po protekciji, izkorišča svoj položaj. Še znova bomo tega razvijanja. Joj, skoraj bi pozabila. Veš kaj novega? Ne vem. Veš, kdo prihaja na obisk? V Ganu. Njegova visokost, moja tašta. Nisi v Ganu. Jo pa potem. Kralj zarotnik prvi, ne izkošen. Pravkar so sporočili, da kraljevska ladja pluje proti nam. Pardon, proti nam. Kralj zarotnik prihaja. Vraga, da kaj tega prej ne poveš. Komandir straže, hitro pripravite slovesen sprejem. Zastave, godba, reča preproga. Hitro. Joj, tako nenadoma. Polagam za roko. Ne, princ je ne bi preživel, ne. Ne bi preživel? Potem pa odpravimo najprej to na nogo. Sramota, na obisk prihaja mogočnik, zarotnik, naš princ pa čevlja. Tako, narejeni so. Sijajni, kot bombon, samo z loščimi šest. Princ, gremo. Alica, očeši se in pazi na izraze. Najprej na to trapasto za roko, potem pa pristaniče na sprejem. Godba! Čevlja! Tu imaš. Reče se, Tu imaš. reče se. To je pa obsile. Šušta oči kralja. No ja, malo so trdi. To so najboljše čevlje na svetu. Zdaj sem doživel, da mu učine kakšen kralj. Niso najboljši. Najboljše so. Kaj pa ti veš? Kralj vse ve. Misliš, da ne vem, da si ponavljal tretji razred? Vse se zve, vse. Niso najboljši, a za začetek ni slabo. Dovoljujem za roko. Princ, daj da hitro postana, gremo naprej. Hitro. Ampak princ, jaz sem vaš postan že dobila. Danes je točno 777 dni, kaj ste mi ga dali. Poglejte. Moj postan. Kralj v tretjem kraljestvu nima hčere. Zelo mi je žal, vest ni bila točna. Sel, komu ste pred 777 dnevi izločili moj postan? Nesrečni princesi, hčeri kralja Lenivija. Bi jo prepoznali? O, njemili obratni, mislim globoko v spomin. Poznate tole dekle? Nemogoče! Princesa, živi ste! Dobro. Kdo pa je potem tale tu? Oh, presvetli kralj Lenivi, kraljica! In zdravi smo, ja? Kako da vas prej nisem srečal? Gotovo si nosil popravlja čevlje k naši konkurenci. Lega, norec! Kolega! Opa, počasi. Tako gladko pa ne gre. Jaz sem zdaj mojster. Ti bi pa bil komaj za vajenca. Prijatelj! A to se pa že drugače sliši. Prijateljica, kolegica. O, kako mi je ljubo, da se tudi vi morate. Draga. Ne dam, moja je. Samo za trenutek. Kako dolgo je nisem nosil, da mi je že dolg čas po njej. Ne dam ti je. Imaš to veliko glavo, raztegnil bi jo. Ko bi vedel, da si tak. Zaželi si kaj drugega. Karkoli.
Dam ti 3 slapove in en vulkan. Kaj bi s tem? No, eno jezero, pa še 2 planini porok. Ne maram, sam jih imam dovolj. Jaz bi... Krono! Dam te, koliko sem jo zlovčil. Že prav, tudi tebe bo še potonila ladja. Hočeš? Ti dam škatlo prvovrstnih uvoženih čepičkov za čevlje. Kaj jih imaš? Odkud? Šverc. Tukaj so. Joj, pol čol! Mi jih res znaš? Tu jih imaš. Daj pa vsi v palačo na malico. Ne sprejem, kralj, ne sprejem. Aha, saj res. Kraljica, zakleni, zapiramo. Prispel je kralj Zarotnik prvi neizprosni. Zarotnik, moj zvesti Zarotnik, on ima mojo rezervno krono. Počakajte, jaz pa se skrijem. To bo presenečen, ko me zagleda. Živel kralj Zarotnik! Živel! Ko stopam na vaša tla, jaz, kralj Zarotnik prvi neizprosni, prisrčno pozdravljam kralja Fitfiriča III. Srečni smo, da lahko obiščemo vaše prekrasno kraljestvo, kar žal našemu ljubljenemu vladarju Leniviju ni bilo dano, ker mu je zla usoda preprečila, da bi sam stopil pred vaše obličje, vam prinašamo njegov spomenik. To naj bo darilo našega kraljestva vašemu, kot trajen spomin na kralja, ki vas je zelo cenil in ki smo ga vsi imeli tako radi. To je ta kip, izredno uspela umetnina, odlična kopija pokojnega kralja, kot bi bil živ. O, ljubljeni naš kralj, zakaj si nas zapustil, dragi, vrni se med nas. Kdo je rekel kukuk? Ne vemo. Kukuk. Kdo je spet rekel kukuk? Kip, Nemogoče. namignil mi je. Kdo je? Ja, kip. Kaj ti pa je danes maršal dvora? Stopi stran, da ga še kaj ne polomiš. No, kje sem že ostal? Pridi nazaj, ljubljeni kralj. Tu sem, preprošniki, vračam se k vam. Kaj? To sem vendar jaz, moj dragi dobri Zarotnik. In to je princesa, pa kraljica, pa novec. Poglej, mlada dva. Rednik. Kaj jih nisi potopil? Čakaj, to mi boš plačal, ljubček moj. Čemu? Jaz sem jih pošteno potopil. Kaj ne da sem vas? Kaj, ti si mi torej potopil? Jaz osebno. Kaj Zarotnik mi je zapovedal, naj vas vse lepo kot viška. Molči! Čemu? Ubogal sem te in ga potopil, zdaj mi pa groziš. Kaj, ti si mi torej vse to skuhal? Radi imam Zarotnika, ampak dogovorila sva se, da v 13. morju izvlečem zamašek. Pa zakaj? Ja, da bi on postal kralj, zaradi krone veličanstva. Opa, politična zadeva. Paragraf 1. Vrni mi krono, izdajalec. Ne dam, moja je, pošteno sem jo zaslužil. Ukazujem ti, jaz sem kralj. Kralj je tisti, ki ima na glavi krono. Sam si rekel, kralj brez krone je kot piska brez ročaja. Če v 7 minutah ne zapustiš kraljeve ladje, ne odgovarjam zase. No, malo prej si mi klical, naj se vrnem. To je bil vladarski govor ljudstvu. Koliko je takih govorih resnice, pa sam dobro veš. Če hočeš, pa daj ga. Veličanstvo, žeblički! O, fant, daj mi pa dobro.
Poglej mene! Hop, hop! To je kvalitetan dvojni podplat. Moj izdelek, na, tu imaš! Tu imaš! Tu imaš! Lok, pa prijetno kopanje! Le plavaj, vzemi dram in srečno pot! In če te moje kaj bože na suho, pa reci, da si kralj! To bo luštno! Tepet, čisto mi je raztegnil kono. Jaki? No! Naj živi kralj Lenivi prvi! Živel! Poslušajmo kralja! Dragi moji potrošniki. Kralj! Podložniki! Kdaj se bo že naučil? Lepo čakaj, še se bova srečala na dvoru. Torej, dragi moji potrošniki, jaz, supermojster, Kakšna sramota! Kakšni posrečeni izrazi. hočem reči, vaš kralj, dajem kraljevsko besedo, da bodo vse kraljevske usluge nadvse solidne, točne in poceni. Naj živi najcenejši kralj na svetu. Živel! Pozdravni govor, hitro. Prihajamo, kakšna pisava. Ko stopam na vaša tla, jaz, kralj zarod Lenivi, prisrčno pozdravljam Pičfiriča III. Zahvaljujemo se za prekrasen sprejem, posebno tisti prvi. Ešte kaj k stvari. Slovesno razglašam poroko svoje hčerke in princa. Čakaj, po naših običajih bomo sprejeti najprej tuje od poslance. Naj vzamejo pri kraljici liste, ki ne pridejo v sredo. Zdaj pa rajanje! Toka, toka, tok, toka, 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 tok, toka, toka, tok, toka, toka,